Lepo pozdravljeni. V veliko veselje mi je, da danes gostimo predsednika Združenja EIDES, gospoda Marijana Antončiča. Marijan, lepo pozdravljeni. Lepo zdrav. Hvala za povabilo. Z veseljem. Združenje EIDES 19. oktobra organizira že šesto mednarodno konferenco o elektronski identifikaciji in storitvah zaupanja. Pa me v bistvu zanima, če nam lahko na kratko predstavite združenje in namene njegovega delovanja. Hvala, jaz z veseljem. Združenje EIDES smo septembra 2016, se pravi dva meseca po začetku veljave uredbe EIDES na območju celotne Evropske unije, ustanovili, rečemo, ena skupina posameznikov, tako iz javne kot uprave kot zasebnega sektorja, z namenom, da nekako prispevamo k ozaveščanju uporabnikov, ponudnikov e-storitev o možnostih, ki jih ponuja EIDES in tudi o seveda izzivih, ki jih je treba ob tem na nek način obvladati za to, da bi vse te možnosti, ki jih ponuja sam sistem elektronske identifikacije oziroma storitve in storitve zaupanja dejansko izkoristili v prakso. Za sam namen društva dejansko smo uresničevali, pa že takrat smo se zamislili, da bo to neko srednji dogodek konferenca, kot vsakoletni dogodek, na katerem bi poskušali z strokovnjaki in pa z zainteresiranimi ponudniki predstaviti rešitve, izzive in tudi dobre prakse. Ob tem pa tudi organizacija okroglih miz in drugih takih krajših, manjših, bolj osredotočenih dogodkov na posamezne, vezanih na posamezne teme. Lahko ugotovim, da smo bili glede tega kar uspešni, se pravi, konferenca že sesta po vrsti, vmes smo res nekaj okroglih miz organizirali in srečanj. In dejansko pa, sem trenutek, dejansko smo pa veliko energije in časa namenili tudi obravnavanju predlogov predpisov. Predvsem ZEIS-a, uredbe izdane na podlagi ZEIS in pa ZOPA-2. Tako da sklepno lahko ugotovim, da smo bili glede dogodkov in to zelo uspešni, glede pripomb na predpise, pa manj bi se želeli, da bi bili bolj uspešni, da bi bil tudi odziv predlagateljev, glede na to, da je pripombe ali pa predloge pripravljala res skupina strokovnjakov, ki dela na tem področju, da bi bili bolj uspešni in večkrat uspešni. Na konferenci pa boste nastopili tudi v imenu podjetja Enigma, ker boste v bistvu predstavili prispevek z naslovom Obdelava biometričnih osebnih podatkov v postopkih elektronske identifikacije in autentikacije. Zakaj pa ste se odločili prav za to temo? Dejstvo je, da v postopku dodelitve sredstev ali pa rečemo, možnosti prijave in avtentikacije uporabnika za dostop do spletnih in drugih elektronskih storitev, da je ključnega pomena pravzaprav raven zanesljivosti sredstva elektronske identifikacije oziroma načina prijave za dostop do sredstva do storitev elektronske identifikacije, ker je od tega pravzaprav odvisno, bo nek ponudnik omogočil posamezniku dostop nadaljavo preko spleta ali na druge elektronske načine dostop do svoje storitve ali ne. Zdaj, postopke ugotavljanja identitete pri izdajanju sredstev elektronske identifikacije ali pa recimo izdajanju kvalificiranih potrdil za elektronski podpis so tradicionalno vezani na fizični obisk, pravzaprav neke točke registracije in ugotavljanja identitete in na tem recimo obisku te točke je posameznik z svojim uradnim identifikacijskim dokumentom s fotografijo in seveda svojo prisotnostjo tej pooblaščeni osebi dejansko predstavil svojo identiteto in s tem potem pač ob izvedbi še ostalih delov postopka registracije pač pridobila ta oseba to, se pravi, sredstvo elektronske identifikacije oziroma
pač posledično pravico uporabe za dostop do nekega sistema. Seveda je pa že vse skozi prisoten interes, ne, ob vse bolj prisotnih, recimo, spletnih storitvah, delo nadaljavo, COVID-19 je to sem še pospešil, seveda je prisoten interes dejansko, da se ti postopki lahko izvedejo pa tudi nadaljavo. In to ne samo dostop do spletnih elektronskih storitev, ampak tudi že sama pridobitev sredstva, s katerim, recimo elektronske identifikacije, s katerim posameznik lahko nadaljavo, ne, brez nekega fizičnega stika z ponudnikom storitve, dejansko do te storitve pride. Zelo pogost način take registracije je video elektronska identifikacija, ne, ki se poskuša na nek podoben način kot fizični prisotnosti na fizični lokaciji, pravzaprav nadaljavo preko videokonferenčne komunikacije doseči pravzaprav enako kot pri fizičnem obisku. Se pravi, s predstavitijo nekega uradnega dokumenta, s fotografijo in z recimo podobo obraza in še z nekaterimi drugimi deli tega postopka nekako predstaviti svojo identiteto na način, ki dejansko je potrditev, da sem res tisti, za koga se predstavljam in da bom pač sredstvo, ki ga bom dobil, res recimo uporabljal jaz kot, ne, kot Marjan Antonič. Zelo pomemben del tega uparjanja, no, med podobo obraza na same videokonferenčne, da rečemo, seji in pa fotografijo na dokumentu je pa seveda vprašanje, kako mogoče to uparjanje podpreti z določenimi avtomatiziranimi postopki. Ne, se pravi, v praksi to največ, kar za eno besedo pojmenujemo neke face recognition postopki, se pravi prepoznave in obraza in potrditve, da sta recimo slika in podoba enaki, ne, da pripadate isti osebi. No, pri teh postopkih se pa seveda odpre cela serija vprašanj. Ne, se pravi, v vsakem primeru govorimo o obdelavi osebnih podatkov, se pravi vprašanje je ta fotografija, tudi biometrični podatek. Če je biometrični podatek, je mogoče to tudi posebna vrsta osebnih podatkov, ki še dodatno varstvo, kakšne so pravne podlage za to, ne, kaj moramo narediti, da sploh je to dopustno, ali te podatke lahko shranjujemo in jih tudi potem kasneje recimo uporabljamo in tako naprej. Ne. Tako da to so na nek način razlogi glede na interesno ali pa vprašanja, ki dobivamo teh naših srečanjih ali pa stikih, da je to tema, ki sem jo izbral na zadnjo konferenco. Super, se že veselimo. Tako da za konec bi pa še imela eno vprašanje glede ZVOP2. Vemo, da bo verjetno v naslednjem mesecu dveh končno sprejet. In me zanima, ali bo omenjen način obdelave biometričnih podatkov sploh omogočil? Ja, dejstvo je, da ZVOP2, podobno kot ZVOP1, ne, v nekem posebnem delu zakona ureja med ostalim tudi vprašanje obdelave biometričnih podatkov. No, pri tem besedilu predloga zakona lahko recimo temu z veseljem ugotavljamo, da gre v neko pozitivno smer glede na dosedanjo ZVOP1 ureditev, ki je bila zelo rigidna, omejena dejansko na zelo ozek nabor nekih varnostnih namenov, ki so sploh bili lahko podlaga za obdelavo biometričnih podatkov. Tako da to, kar vidimo, ne, z tega predloga zakona in tudi upamo, da bo pač sprejet, ne, v take obliki, je to, da dejansko omogoča uporabo ali pa obdelavo biometričnih podatkov, kot zakon pravi, za dokazovanje točnosti identitete osebe. Ne. Se pravi, da točno to, kar sem prej omenil, s to primerjavo med uradno recimo listino in podobo na tej listini in z podobo obraza prisotne osebe, da bomo lahko obdelovali te podatke, ne, kot biometrične podatke in potrdili recimo ali pa ne, identiteto ali pa istovetnosti osebe.
To, kar je še poseben izziv, ne, in se bom pač tega dotaknil v tem mojem prispevku, je vprašanje uporabe fotografije, ki je shranjena na čipu, recimo osebne izkaznice ali pa tudi potne listine. Skratka, na čipu te nove osebne izkaznice ali pa potne listine z čipom, ne, je v tem delu, kot rečemo, IKO, ne, kot potovalni dokument za preko državne meje, shranjena tudi fotografija, ki jo sicer vidimo na listini. Eden od pomembnih, recimo, izzivov je, ali pa tudi lahko potencialno problemov, glede na neke obstoječe določbe, je ravno to vprašanje. Bomo to lahko uporabili, da potegnemo fotko iz čipa, pa jo primerjamo, ne, kar pomeni tudi bistveno višjo kvaliteto, da ali ne. Kaj več o tem pa na konferenci. Super, Marjan, najlepša hvala za današnji intervju. Tako da ob zaključku pa seveda vabiva vse, ki nas spremljate, da se na naslednji teden pridružite na ZEIDES konferenci v Kongresnem centru Brdo. Tako da, Marjan, še enkrat hvala in lep pozdrav.